Interessante. Mogoče je bil en lid vilita v zemlji, evo. Kaj zares tam? 2 centa. Krasen material, enkratni. Želi se. Pa 5 centov. Tako so pa rimski kovanci, stari približno 1800 let. So boljši ohranjeni. Kot centi, ko so bili mogoče en lit, 2 litre v zemlji. To je kot kvaliteti.